Sirski poslovnež bo v Mariboru gradil mednarodno univerzo. Kako so po novoletnih popustih zimske razprodaje obiskane v Mariboru? Spomin na zadnji boj pohorskega bataljona. Pozdravljeni. Vodstvo Mariborske občine je razkrilo, da je skrivnostno novembrsko potovanje župana v Kuvajt Mariboru prineslo mednarodno univerzo, ki jo bodo že leto začeli graditi na mestu, kjer bi moralo stati kulturno središče Max. Vlagatelj je kuvajtski poslovnež, ki je z Mariborom osebno povezan. Univerzo želi zgraditi do konca leta 2016, na njo pa naj bi se upisalo 2000 študentov iz vse Evrope. Iz 87 tisoč kvadratnih metrov velike jame na študentih v Mariboru, za katero je kuvajtski poslovnež odštel 610 tisoč evrov, bo v pičlih treh letih zrasla mednarodna univerza. The university, it will be American or Canadian. It will accommodate about 2000 students. The cost per student will be about 15 to 20,000 euro per year. All administration staff will be from Maribor. All academic staff will be coming from outside Slovenia. Mislim, da bo to dobra odskočna deska za tudi za poslovne, nove poslovne priložnosti pač lokalnih ali pa regionalnih poslovnih subjektov. Z razkritjem skrivnostne investicije, v kateri se je v Mariboru šušljalo že od novembra, so zanikane govorice o džami oziroma islamskem kulturnem centru. Prostih rok nima, ne, zato ker prostorski plani predvidevajo tam točno določeno gradnjo, ne, in on je zavezan, da gradi tam v izobraževalne ali kulturne namene. S prodajo zemljišča, za katerega so pred 4 leti odšteli 4-krat več, to je 2,2 milijona evrov, se bo za silo rešilo tudi občinsko podjetje ZIM. Slednje se mora pogoditi še s projektanti Maxa, arhitekturnim birojem in gradbenim podjetjem. S to prodajo vidimo v podjetju prvi korak k finančni sanaciji podjetja. Več podrobnosti bo sicer kuvajtski poslovnež, ki je na Slovenijo poslovno in osebno navezan, njegova najstarejša hčerka je bila namreč celo rojena v Mariboru, razjasnil ob naslednjem obisku Maribora v začetku februarja. Vodstvo Mariborske občine se je danes odzvalo tudi na očitke o naročilu dragih zračnih fotografij mesta. Zanje je občina odštela 50 tisoč evrov, pri tem pa je lani geodetska uprava opravila enako fotografiranje in bi posnetke lahko občina uporabljala brezplačno. Občina sicer drago investicijo opravičuje s tem, da so naročeni posnetki natančnejši od Gursovih in nujno potrebni za ureditev nepremičninskih evidenc in posegov v prostor. Tako kot vse občine imamo tudi mi probleme na nepremičninskem področju, ki jih pač sproti urejamo tudi z našimi evidencami. Pred 2 letoma je bil narejen en elaborat glede tega in tam so prikazali, da bi v bistvu mestna občina Maribor porabila 5,5 milijonov evrov, da bi uredila svoje nepremičninske evidence. Zdaj se znate predstavljati, da 5,5 milijonov evrov zagotoviti v enem proračunu je težko, zato mi zdaj pač te zadeve postopno urejamo. Čeprav so z Mariborske občine tik pred koncem leta sporočili, da so na razpisu Ministrstva za kulturo uspešno kandidirali s projektom obnove vzhodnega dela Mariborskega gradu, se je zdaj izkazalo, da država obnove vendarle ne bo sofinancirala. Sprva so na spletnih straneh njihov projekt uvrstili med tiste, ki bodo denar dobili. Čez nekaj dni pa jih je ministrstvo uradno obvestilo, da se njihova vloga na razpisu zavrne. Na občini sedaj zahtevajo vpogled v razpisno dokumentacijo. To so uradni rezultati o izbranih projektih, ki jih je ministrstvo objavilo na svoji spletni strani. Obnova Mariborskega gradu se je uvrstila celo na 3. mesto med 6 projekti, ki naj bi si razdelili dobrih 7 milijonov evrov. Na to pa usupljiv sklep ministrstva, da njihov projekt ni med izbranci. Iz začetnih 80 točk pa jih je po novem zbral le 75. Pravniki zelo kritično gledamo na to, kar se je zgodilo. Nas smo pa dobili negativno odločbo, ki pa v obrazložitvi nič ne piše, da je prišlo do kakršnega koli zapleta pri objavi. Ne? Na ministrstvo napake obžalujejo. Napaka je to, da smo objavili, preden so bili sklepi podpisani in preden bi sploh jih smeli objaviti, in drugič to, da je komisija napačno ocenjevala vloge. Na srečo smo še pravočasno ugotovili, da jih je napačno ocenjevala, preden smo tudi formalno razpis zaključili.
In tako so že drugič tik pred zdajci Mariborčani ob denar za obnovo. Prvič so ga zapravili leta 2011, ker so se zapletali z javnimi razpisi in je ministrstvo odstopilo od pogodbe ter že zagotovljeni evropski denar vrnilo v državni proračun. Načrti v sodobnem muzeju s knjigarno, trgovino in kavarno pa bodo očitno spet romali v predal. Trije prijavitelji, ki so bili zavajajoče obveščeni, da so prvič dobili denar, so pač danes razočarani, žal ga niso dobili, dobili so ga pa trije novi. Fištravec zdaj napoveduje, da bodo razpisno dokumentacijo temeljito pregledali, pričakuje pa tudi pojasnilo kulturnega ministra. Na sklep se namreč ni mogoče pritožiti, lahko le vložijo tožbo v upravnem sporu. V Mariboru bodo skušali dogajanje na mestnih trgih in ulicah popestriti z dodatno gostinsko ponudbo na prostem. V okviru prireditve oživitev mestnega jedra bodo lahko ponudniki od 1. do 31. januarja na javnih površinah postavili stolnice za gostinsko ponudbo. Ponudniki morajo na uradu za komunalo, promet in prostor skleniti pogodbo o rabi javne površine in plačati nadomestilo. Na Mariborskem okrajnem sodišču pa se je zavrnilno sodbo končalo sojenje Srečku Jesenšku, dolgoletnemu direktorju Pohorske vzpenjače. Zaradi porušitve enega od stebrov gondole julija 2009 je bil obdolžen kaznivega dejanja malomarnosti in ogrožanja v posebnih vrstah prometa. Tožilstvo je danes obtožbo zoper Jesenška umaknilo. Rata je pričal, da je imelo podjetje vzpostavljen dvotirni sistem vodenja, torej poslovodnega in tehničnega direktorja. Potrdil je, da je bil za vzdrževanje žičnic in naprav zadolžen izključno tehnični direktor. Tožilstvo tako ni preostalo drugega, kot da tožbo zoper Jesenška umakne. Sodišče pa je posledično izdalo zavrnilno sodbo. Gospod Jesenšek, vaš komentar? Gospoda zagovornike? Komentar, pričakovana sodba? Ne priča Drago Rataj, ne obdolženec Srečko Jesenšek nista bila pripravljena ničesar povedati v kamero. Obema pa se, kljub današnji zavrnilni sodbi, zaradi sklenitve koncesijske pogodbe za javni gondolski prevoz na Pohorje med Mariborsko občino in športnim centrom Pohorje, najverjetneje obeta še kakšna ovadba. Preiskave poslovanja športnega centra Pohorje namreč že potekajo. Na okrožnem državnem tožilstvu lahko samo potrdimo, da smo strani policijske uprave Maribor prejeli kazensko ovadbo zoper 8 fizičnih oseb. Od tega se z omenjena ovadba naša zoper 5 fizičnih oseb zaradi podelitve koncesije v zvezi z izgradnjo gondole, medtem ko za 3 osebe pa se nanaša ovadba na investicijsko vzdrževanje stare gondole. Športni center Pohorje je sicer v postopku prisilne poravnave. Banke so zaradi dolga v višini 54 milijonov evrov že postale njegove lastnice. Še dodatnih 18 milijonov pa je nekoč paradni konj slovenskega turizma dolžan drugim upnikom. V Pušencih pri Ormožu pa so bogatejši za zavarovan železniški prehod, ki je dopolnjen s cestnim nadvozom. Razbremenil bo lokalno cesto, poleg tega bodo krajani odslej precej bolj varni. A nezavarovanih železniških prehodov je v Sloveniji še skoraj 500. Državi za njihovo ureditev primanjkuje denarja. To je nov 186 metrov dolg nadvoz, pod njim je železniški prehod z zapornicami. Krajani bodo odslej bolj varni. So bile nesreče, veliko nesreče bilo tudi. Fajn se mi zdi za tega volo, ker nega več tu prometa tako velikega in mi je resen strašno lepo na to. Obenem pa bo zagotovljena tudi večja pretočnost prometa. Sigurno je to pridobitev za celo občino, za kraj pa še posebno, ker se s tem izboljša varnost, predvsem za šolo obvezne otroke, pa tudi pač za vse tiste, ki uporabljajo to. Vrednost investicije je znašala dobrih 5 milijonov evrov in pol, večino, kar 85% je prispevala Evropska unija. Zaradi tega je našega nacionalnega proračunskega denarja za cestno infrastrukturo relativno malo. Smo se skoncentrirali za to, da bi počrpali čim več evropskega denarja. V strategiji 2007-13 je bila predvidena prenova 6 nezavarovanih železniških prehodov. To je veliko premalo, saj bi morali urediti še vsaj 40 nevarnih točk. Investicije v prihodnje bodo precej okrnjene, je povedal Ficko, saj bo proračun direkcije za ceste okrnjen za skoraj 60 milijonov evrov.
proračunskih sredstev za naslednji dve leti, letošnje in prihodnje, ni. Tako da bomo dejansko sredstva namenjali samo vzdrževanju cest in pa zaključevanju evropskih projektov. Mi še dve leti sedaj izvajamo staro evropsko perspektivo. Na tem prehodu se je doslej zgodilo 6 nesreč, 2 s smrtnim izidom. Sicer je v Sloveniji še skoraj 500 nezavarovanih železniških prehodov. Lani se je na njih zgodilo 29 nesreč. Poglejmo še druge domače novice, med drugim tudi o posvetu koalicije in diplomacije. Najprej pa o poplavah in plazovih. Zaradi močnih padavin, ki so ta konec tedna zajele Slovenijo, so včeraj reke predvsem na zahodu države prestopale bregove. Največ težav je povzročila Vipava. Njena gladina se je zvišala za več kot 2,5 metra. Civilna zaščita je bila pripravljena na najhujše, a se je pozno zvečer reka začela umirjati. Zaradi deževja se je sprožilo tudi nekaj manjših zemeljskih plazov. Predstavniki koalicijskih strank so danes pri premierki Alenki Bratušek razpravljali o osnutku novega sporazuma o sodelovanju, a ga bodo v skladu z dogovorom vsebinsko komentirali šele potem, ko ga bodo v začetku prihodnjega tedna predstavili koalicijskim poslancem. Razpravljali so tudi o morebitnih organizacijskih spremembah v vladi oziroma povezovanju nekaterih resornih področij. Na Brdu pri Kranju se je začel 3-dnevni redni letni posvet slovenske diplomacije, ki se ga vsako leto udeležijo vodje diplomatsko-konzularnih predstavništev v tujini ter vodstvo zunanjega ministrstva. Glavne teme letošnjega posveta bodo strategija zunanje politike, aktualne razmere in gospodarska diplomacija. Posvet je odprl zunani minister Karl Erjavec, ki je dejal, da Slovenija potrebuje novo strategijo zunanje politike, ki bo na novo definirala vlogo države v mednarodnem prostoru in določila, kateri so njeni vitalni interesi. Ti so po njegovih besedah gotovo miroljubna politika, varnost in mir ter čim večja stopnja blagostanja za slovenske državljane. Leto 2013 smo končali z nižjimi cenami naftnih derivatov, začetek novega leta pa je že prinesel prvo podražitev. Cene naftnih derivatov se bodo namreč o polnoči zvišale. Neusvinčeni 95-oktanski bencin se bo podražil za 1,5 centa, nekoliko višja bo tudi cena 100-oktanskega bencina in dizelskega goriva. Za kurilno olje bo treba znova odšteti več kot evro. Danes so se začele zimske razprodaje oblačil, obutve in športne opreme. Kljub temu, da razprodaje v zadnjih letih niso več tako množično obiskane, saj trgovci privabljajo kupce z različnimi popusti vse leto, je bilo v največjem nakupovalnem središču v Mariboru kar živahno. Športna oprema, oblačila in obutev za polovično ceno so privabila največ kupcev. Trgovci so sicer cene znižali od 30 do 50%, ponekod tudi do 70. V zadnjem času tako ali tako se mi dozdeva, da so popusti že dosti prej, tako da ni nič posebnega. Zakaj hodite na razprodaje? Kaj pa vem, iz firbca. Pa boste kaj konkretno kupili? Vas kaj konkretno zanima? Smučarsko čelado. Za koliko je pa znižena? No, ta mislim, da je 20%. Ja. Smučarsko opremo konkretno recimo za enega rekreativca, to pomeni vstopni razred, čevlje imamo že od 90 € dalje, smučke se pa tu dobijo že od 170-180 € dalje. Ne. To pomeni, da sorazmerno se da že kar za dober denar, da se postaviš na smučišče. V času razprodaje je največ povpraševanja po sezonskih izdelkih, kot so plašči, jakne, bunde, škornji in puloverji. To so običajno dražji izdelki in so v času po sezonske razprodaje tudi najbolj znižani. V bistvu smo trgovci zelo odvisni, marsikdaj tudi od višje sile, kot je vreme. V tej sezoni smučarski praktično snega še ni bilo, tako da, če izhajamo iz tega, da nam vreme ne gre na roko, smo, moram reči, trenutno zelo zadovoljni. Obetaven začetek novega leta za trgovce. Za njimi je namreč eno najslabših let, ko je povprečen slovenski potrošnik spremenil nakupovalne navade in precej zmanjšal nakupe. Ta konec tedna so tudi letos v spomin na padec Pohorskega bataljona na Osankarici pripravili spominsko slovesnost. Med drugimi so se je udeležili tudi predsednik države Borut Pahor, predsednik državnega zbora Janko Veber, minister za obrambo Roman Jakič in številni župani, pripadniki slovenske vojske, združen borcev in veteranskih organizacij.
Zgodba Pohorskega bataljona je med bolj pretresljivimi iz obdobja druge svetovne vojne. Vse borce, ki so se decembra 1942. Utaborili na Osankarici, da bi tam preživeli zimo, je okupator pobil. 65 borcev proti 2000 nemškim vojakom pri treh žebljih ni imelo nobene možnosti. Štiri partizane pa so zajeli in ubili že med prodiranjem na Osankarico. Ne morem pozabiti tega dogodka, kot otrok 9 let star. So nam veliko naredili za nas. Toliko, kolikor so žrtvovali borci Pohorskega bataljona in vsi, ki so žrtvovali svoje življenje, da danes živimo v samostojni državi, je zagotovo nekaj, kar kliče po tem, da se poklonimo. To je bila res domačija Slovencu in da se je slovenstvo ustvarilo pa držalo, ne bi ga smeli tak poceni zapraviti. Tudi spomin na boj Pohorskega bataljona budi v ljudeh vrednote, ki so po mnenju zbranih in obrambnega ministra Jakiča danes redke. To so solidarnost in tovarištvo, srčnost in pogum. Največji uspeh Osvobodilne fronte je prav v tem, da je v interesu naroda oziroma narodne skupnosti premagala strankarske vezi, strnila ves slovenski narod in to enotnost, spoštovane in spoštovani, jaz danes ogrešam. Med tistimi, ki so se prišli poklonit spomino na Pohorski bataljon, so bili tudi mladi. Ne napravim, da so domobranci zdaj bili napačni. Okoli so bili isto, samo fanti, ki so pač mislili, da se borijo za pravo stvar. Ne? Ampak zdaj, da se pa po teh letih, po vseh informacijah, ko jih imamo, ne, in po razčiščeni zgodovini še vedno pretvarjamo, da so naredili ta pravo stvar, domobranci, to pa se mi zdi rahlo neumno. Spomino na poslednji boj Pohorskega bataljona pred 71 leti se je na Osankarici poklonilo skoraj 1000 ljudi. Pri kulturi smo. V Mariborski umetnostni galeriji je na ogled zelo odmevna razstava Mi, vi, oni, fragmenti alternativnih praks 80-ih v Mariboru. Razstava, ki je nastala kot platforma za nadaljna raziskovanja, je v okviru naše televizije spodbudila tudi nastajanje televizijskega dokumentarnega filma o 80-ih letih v Mariboru. Dokumentarni film o 80-ih letih v Mariboru nastaja na pobudo nekdaj aktivne literarne ustvarjavke in ustanoviteljice poetičnega gledališča Bojane Rudl. Skozi obliko performansa, ki je združeval poezijo, umetniško fotografijo, glasbo in elemente gledališča, je že pred 25 leti opisovala značilno mariborsko klimo, ki je zelo sorodna današnji. Takrat so se začele množične demonstracije. Propad industrije v Mariboru se postopoma že vedno bolj čutil. In tudi v teh pesmih je to čutiti, ne? Omenjamo vojake, omenjamo delavce, omenjamo to samoto tistih, ki ne morejo več živeti, ker so revni. Mi da sta šla namenoma za knjigo fotografirati mesto. In v te knjige so že pred 25 leti je bila granitna kocka kot samostojna slika in množica granitnih kock. Dokumentarni film, ki ga je spodbudila razstava v umetnostni galeriji Maribor, razširja pogled na 80. leta in se z umetniško-ustvarjalnega področja širi na raziskovanje in prikaz družbene in socialne podobe tistega časa. Od oblačil, prehranjevanja, avtomobilov, redukcij, bencina, teh raznih postopnih, torej od Titove smrti do propada Jugoslavije, pravzaprav, ne, so ta 80-ta. 80-ta leta v Mariboru odpirajo še vrsto družbenih tem, o katerih bodo v okviru trajanja razstave v umetnostni galeriji Maribor spregovorili sociologi, zgodovinarji in razstavljavci sami. Razstava tako še vedno vabi k ogledu in razmisleku do 9. februarja. Še šport. Nogometaši Maribora so kot prvi v Sloveniji začeli priprave na spomladanski del sezone. Prvič so se zbrali v soboto. V Ljudskem vrtu bodo ostali slabe 3 tedne, nato se bodo za teden napotili v Moravske Toplice, zatem pa za 2 tedna v Turčijo. Prvega treninga se je udeležil tudi novinec Marko Šuler, sicer slovenski obrambni reprezentant. Ob prihodih novih igralcev na drugi strani nogometaši iz Ljudskega vrta tudi odhajajo. Slovo od Maribora je napovedal Dejan Mezga, ki pa bo za vijoličaste odigral še pol sezone. Za letom, ki sem ga imel za sabo iz športnega vidika, mi je bil Maribor res en ogromen izziv in sem iskal tak izziv. In ko ti neko izkaže tako spoštovanje kot igralci, nimaš kaj razmišljati.
motivi kluba so zelo podobni mojim, cilji so kar visoki in se pravi, nas čaka kar ena prijetna, lepa ali pa po drugi strani tudi ena težka pomlad in predvsem to je bil razlog, da pač pridemo, da vrnemo tisti nivo, ki se da igrati in pa da pomagamo takmu klubu stopiti še više, če se da. Nezadovoljen sem pač zaradi dejstva, da se Dejan Mezga odločil, kot se odločil, da ne zapušča. Fant je tukaj že 7 let, enostavno želi si nekaj sprejem, to je treba razumeti. On je ne samo, da ima naše državljanstvo, ima tudi že vijolično mariborsko kri, tako da nam je res vsem po eni strani tudi zelo žal, kajti je vrhunski igralec, vrhunski profesionalec. Že Maribor je vse naredil, da bi ga zadovoljil tako finančno kot človeško, ampak enostavno fant se je tako odločil. V prvi slovenski košarkarski ligi so odigrali tekme 10. kroga. V derbiju je Rogaška premagala vodilni Helios, Tajfun pa ugnal Maribor in s tem dosegel drugo zmago v sezoni. S čvrsto igro v obrambi, ki so jo pričenjali z agresivnim pokrivanjem pod košem nasprotnikov ter z učinkovitim zaključevanjem lastnih kombinacij, so igralci iz Šentjurja presenetili nekoliko okrepljene Mariborčane. Čas brez tekem je Edi Dželalija, nov trener fantov v modrem, izkoristil za dvig samozavesti, saj so igralci Tajfuna pred tekmo v Mariboru izgubili 8 tekem zapored oziroma so bili brez zmage dobra 2 meseca. V prvenstvu so se veselili le v prvem krogu, ko so doma premagali ravno Maribor. 3 tedne smo res dobro trenirali, filozofija novega trenera je pressing, dobra obramba, kar smo danes maksimalno poskušali. Vidim, da smo tudi s kondicijsko zdržali, tako da je tudi napad šlo in jaz verjamem, da tudi to dobro obrambo mislim, da lahko dobimo še marsikatero tekmo. Precej boljši skok je bil osnovni razlog za zmago ekipe iz Šentjurja. Sicer pa so v obeh klubih v decembru nekoliko okrepili igralsko zasedbo. Iz dneva v dan bo boljša ekipa, mislim, da je dobro sestavljena. Danes bi mogli še bolj delovati v skoku in jaz upam, da bo naslednja tekma boljša, da bomo zmagali. V soboto bodo igralci v belih dresih pred težjo nalogo, kot so bili na tekmi proti Tajfunu. V drugi zaporedni domači tekmi bodo imeli nasproti neugodno ekipo Rogaške, ki je doslej ob 8 zmagah le 2-krat izgubila. Sledi pregled mednarodnih novic. Najprej gremo v Združene države, kjer se spopadajo s hudim mrazom. Severozahod ZDA v primežu polarnega mraza, ki bi lahko prinesel najnižje temperature v zadnjih 20 letih. Zaradi mrzlega vetra bi lahko ponekod občutili do minus 50 stopinj Celzija. Šole in vladni uradi ponekod ostajo zaprti, oblasti pa ljudi pozivajo, naj ostanejo doma. Brezdomci po vsej državi si iščejo zavetje. V New Yorku so na ceste celo poslali dodatne ekipe, ki bi jih naj prepričale, da sprejmejo pomoč. Ljudi pozivajo tudi, naj pomagajo svojim sosedom. Vreme ovira tudi promet, tako konec tedna je bilo odpovedanih več kot 3700 poletov. Nova neurja in poplave so v Veliki Britaniji povzročala večje težave v prometu in tako številnim ljudem otežila pot v službo na prvi delovni dan po božično novoletnih praznikih. Predvsem v Velsu ter na Škotskem in na jugozahodu Anglije so bile poplavljene številne ceste, vlaki pa so imeli daljše zamude. Nemška kanclerka Angela Merkel je nesrečno padla pri teku na smučeh v Švici ter si zlomila medenični obroč. Zaradi poškodbe se bo zdravila več tednov, za prihodnje 3 tedne so v Berlinu že odpovedali več njenih obveznosti in potovanj. Večji del dela naj bi Merklova sicer opravila od doma, prav tako naj bi osebno vodila sredino sejo nemške vlade. Svetovna prodaja zabavne elektronike bo leto znašala 1055 milijard dolarjev, kar je odstotek manj kot lani, so napovedali pred uradno otvoritvijo sejma zabavne elektronike. Cene pametnih telefonov in tablic se namreč kljub večjemu popraševanju po napravah vztrajno nižajo. Ob tem so izračunali še, da bo letos povprečna cena pametnega telefona znašala 297 dolarjev, kar je slabih 50 dolarjev manj kot lani in slabih 150 dolarjev manj kot leta 2010. Večji del kristjanov danes zaznamuje praznik svetih treh kraljev, ki je povezan z Božičem, saj je kralje po svetopisemskem izročilu zvezda vodila do novorojenega Jezusa.
Prinesli so mu darila, zlato, kadilo ter miro in ga priznali za mesijanskega kralja ter glas o njem ponesli med svoje rojake. Pravoslavni verniki pa danes obeležujejo badnji dan, ob koncu katerega bodo pričakali Božič. Zvečer bodo po običaju zažigali hrastova polena, imenovana badnjak. In kakšno bo vreme? Jutri bo v vzhodni Sloveniji precej jasno, zjutraj bo po nekaterih nižinah megla. Drugod bo zmerno do pretežno oblačno in večinoma suho. Zjutraj in deloma dopoldne bo ponekod pihal jugozahodnik. V sredo in četrtek bo v zahodni Sloveniji zmerno do pretežno oblačno. Drugod bo več sončnega vremena, a bo zjutraj po nižinah megla. Še bo razmeroma toplo. Spoštovani, to je bil prvi ponedeljkov dnevnik v novem letu. Ob 20. uri in 5 minut pa vabljeni k ogledu oddaje Zdravstveni nasvet. Osrednja tema bodo droge. Mi pa se znova vidimo tik pred oddajo.